Letos mineva že 40 let od prve mladinske delovne akcije Goričko. Z nami je Ludvik Filo, predsednik Društva brigadirjev Pomurja, ki nam bo povedal, kako bodo ta dogodek ustrezno obeležili. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, kdaj pripravljate osrednji dogodek, kje bo potekal? Osrednji dogodek bo 17. torej to soboto. Začetek bo ob 11. uri pri osnovni šoli Gornje Petrovce. Namreč osnovna šola Gornje Petrovce je bila od 13. gostitelj 11. delovnim akcijam. In zato je tudi na šoli bomo postavili spominsko obeležje. Potem pa smo v programu bodo pa sodelovali mladi iz tistih občin, ki so bile deležne v tej akciji. Katere občine pa so to? To so občine Gornje Petrovce, Šarovce, Hodoš, Moravske Toplice, Puconci, nekaj je bilo aktivnosti tudi v Soboti in Kuzme, to so v glavnem te občine. Boste pripravljali do same prireditve mogoče še kakšna srečanja? Zdaj, do prireditve ne bomo več, po prireditve pa seveda... Oziroma ste jih že? Smo jih že, ja. Mi imamo konstantna srečanja, tradicionalna. Lansko leto smo imeli ta srečanja v spominskem parku, spominu in tovarištva v Petanjcih. Zdaj pa mi še povejte nekaj o samem mladinskem prostovoljnem delu pri nas. Kdaj je zaživelo? No, mladinsko prostovoljno delo pri nas in bivši jugu Vini se je začelo praktično takoj po drugi svetovni vojni. Saj najbrž malo ljudi ve, da je začetek izgradnja nove Gorice na novih temeljih v celoti so upravljale mladinske delovne brigade in je torej letos 70-letnica začetka mladinske delovne akcije. Slovenija je potem bila, je imela tam okrog leta 66 do 76 nek skoraj bi lahko odklonil ali pa zadržan odnos. Bilo je nekaj delovnih akcij. No, jaz sem slučajno takrat bil zaposlen na Republiški konferenci mladine. In takrat sem 76. leta nam je uspelo na Kozjanskem organizirati podobno splošno mladinsko delovno akcijo. Od takrat naprej pa seveda poskos naša. Začetki naše pa sega je v leto 77, ko torej drugo leto, zato tudi letos praznujemo 40 let. Koliko je pa bilo prostovoljcev takrat, 1977, v delovni brigadi Goričko? Ja, okrog 300 smo začeli, tako skupno je bilo v 13. akcija 4200, ne vem koliko brigadina. Visoka številka. Kaj pa so počeli? V glavnem smo delali na infrastrukturi proti koncu, pa smo šli tudi na druga področja, torej obstajale so brigade Rdečega križa, ki so nudile druge oblike pomoči. Poleg tega smo pa v tako imenovanem prostem delu tudi sicer aktivno, poleg rednega programa, pomagali vaščanom, tudi posameznim vasem. Pomagali ste predvsem pri izgradnji vodovoda, domnevam? Večino pri izgradnji vodovoda, kanalizacije, cest, mostov, to so bile glavne, tudi čiščenje jarkov in tako, vse te stvari, ki so povezane z infrastrukturo. No, ne bi smel pozabiti tudi to, da smo seveda v našem času, v času, ko je začela se brigada, da se je osnovna šola Gornje Petrovce dobila vsa igrišča. Jasno, tudi z močnim sodelovanjem vodstva takratne osnovne šole z gospodom Rito Pero na čelo. In to najbrž ve zelo malo ljudi. Tam je bilo celo tako daleč, da smo imeli celo idejne zasnove načrta za bazen kopališče v Gornjih Petrovcih, ki seveda ni nikoli realiziral. No, to bi bilo lepo. Torej, zahvaljujem se vam za obisk v našem studiu. Hvala tudi vam. Vas, gledalke in gledalci, pa vabim v današnjo aktualno, ko bo sodelavka povedala več o samem društvu z gospodom Filom.